V viteški dvorani Bistriškega gradu je pretekli četrtek potekalo predavanje o zbirki slik grofov Atems v Slovenski Bistrici. Doktorica Renata Komič-Marn iz Umetnostno-zgodovinskega inštituta Franceta Steleta je predstavila usodo zbirke slik, ki jo je dr. Ferdinand Atems do leta 1945 hranil v svojem gradu v Slovenski Bistrici. Zdaj, raziskave kažejo, da je do leta 1947 od vseh slik in del na papirju, ki so jih popisali februarja 1946 tu v gradu Slovenska Bistrica, v skladišče FZC v Ljubljani dejansko prispela samo dobra polovica. In ta ugotovitev je zastavila vprašanja o identiteti teh danes pogrešanih umetnin in njihovi usodi. In te odgovore iščem med drugim tudi zaradi tega, ker obstaja dolgoletno, a nikoli preverjeno mnenje, da je Ferdinand III. Grof Atems oziroma Ferdinand zadnji zasebni lastnik gradu Slovenska Bistrica in zadnji dedič Atemsovega videjkomisa prenesel številne dragocene slike, ki so bile del znamenite zbirke grofa Atems v Gradcu, iz Gradca v grad Slovenska Bistrica med drugo svetovno vojno, da bi jih zavaroval pred letalskimi napadi. No, v današnjem predavanju bom predstavila predvsem kontekst zaplembe opreme in zbirko v gradu, starejšo provenjenco in poznejšo usodo nekaterih od slik, ki jih hranimo v slovenskih javnih zbirkah. In nekaj bom pa povedala tudi o tem prenosu iz Gradca v Slovensko Bistrico. No, na to zbirko, na vse zbirke grofa Atemsa so nedvomno močno vplivale razmere pred, med in po drugi svetovni vojni. To, kaj se je z njimi zgodilo, je v bistvu del širše potrebe po raziskovanju nacionalizirane umetnostne dediščine, ki jo hranijo slovenske javne ustanove. In na to potrebo se že desetletja opozarja. Pomankanje raziskav o večini teh umetnin je deloma posledica nezadostnega poznavanja, namreč večina teh nacionaliziranih slik, ne samo tistih, ki so bile tu zaplenjene in odpeljane, temveč vseh, a ne, danes leži v depojih in so ostale pač brez identitete. A ne, deloma pa je to pomankanje posledica občutljivosti teme in to je tema, ki so se ji recimo večina umetnostnih zgodovinarjev do nedavnega še pravzaprav izogibala.